Lepo pozdravljeni. V tokratnem belokranjskem obzorniku se bomo družili z vinogradniki in ljubitelji dobre vinske kapljice ter se spomnili prve svetovne vojne. Začenjamo pa ga z delovnim sestankom oziroma novinarsko konferenco belokranjskih županov. Pripravili so jo, ker so jih razburile informacije, ki so pricurljale iz Ljubljane. Na žalost v zadnjih dneh dobivamo slabe informacije iz Ljubljane o brisanju dejansko programa Pokolpje iz rebalansa za leto 2014 in celo iz leta 2015. Vkolikor je to res, to pomeni praktično zaton programa Pokolpje. Čeprav mi od samega začetka poudarjamo, da je ta program bil narejen na leto 2010, da se je stanje zdaj dosti poslabšalo in da že sami ti ukrepi niso dovolj. Sedaj pa še ti ukrepi, ki že sami po sebi ne pomenijo dosti za Belo krajino in pa za celotno Pokolpje, hočejo še to izbrisati. In bojo morali gospodje v Ljubljani dati en dogovor, kaj bojo za takšnimi problematičnimi okolji, kot je Pokolpje na ravni Slovenije. Ali nas bojo črtali zemljevida, ali bojo pa naredili en miselni preskok in dejansko nam pomagali, da lahko zaživimo sami naprej. Pokolpje mislim, da v tem trenutku da več v državni proračun, kot pa dobi sredstev potem nazaj za pomoč in to ni prav, dokler smo mi neto plačnik, mislim, da stvari ne štimajo. Nekdo potem v tej državi mora biti pa tudi bruto plačnik in se bojim, da so to razviti centri, kot je Ljubljana, ki dejansko dobiva več, kot pa mogoče daje notri. Tako nam je 12. novembra po delovnem sestanku vodstv belokranjskih občin razlagal metliški župan Darko Zevnik. Le nekaj dni pozneje pa so pripravili novinarsko konferenco in predstavili še ničkaj spodbudnih podatkov. Po naših ocenah se je izkazalo, da je Bela krajina že dejansko od osamosvojitve neto plačnik v državni proračun. To pomeni, da plačujemo več, kot dobivamo. V lanskem letu naj bi po izračunih Rica Bela krajina v državni proračun prispevala 95 do 110 milijonov evrov, pravi Črnič. In po naših ocenah črpamo oziroma dobimo povrnjeno med 75 in 85 milijonov evrov. To je stanje nekje v letu 2014, med tem, ko je v boljših letih 2005, 2006, 2004 bilo nesorazmerje precej večje, se pravi, da smo še precej več prispevali in precej manj dobili. Tako razmerje, da nerazviti del, subvencionira razviti del je zelo, zelo nenavadno. Dejansko ga mislim, da v Evropi skoraj da ne najdemo, gre nekako za bolj kot ne za spominja na nek kolonialni sistem, ker pač so kolonije izčrpavajo in se črpa denar v centre. Kot primer izčrpavanja Bele krajine Črnič navaja dolgove slabe banke, ki jih je zdaj po podatkih DUTB-ja za nekaj več kot 4,5 milijarde, se pravi belokrajinci, občani vseh treh občin, bomo jamčili in verjetno tudi plačali za nekaj manj kot 60 milijonov teh terjatov, dočim so ga naša podjetja ustvarili za 8. Povedano drugače, na poprečnega Slovenca pade terjatev cirka 2300 evrov, belokrajinci smo jih ustvarili 300, se pravi plačali bomo 2000 evrov vsak več, kot smo jih ustvarili. Dejansko gre za 50 milijonov, ki se bojo izčrpale iz Bele krajine nekam drugam. Gre torej za nenehno izčrpavanje Bele krajine, je poudaril Črnič, ki je predstavil tudi gospodarsko sliko Bele krajine, kjer je bilo pred tranzicijo v velikih in srednjih podjetjih zaposlenih med 6 in 8 tisoč ljudi. Danes po tranziciji je v velikih in srednjih podjetjih zaposleno okrog 1800 oseb. Število brezposelnih se je od leta 2010, ko se je sprejemal program Pokolpje, skoraj podvojilo, se danes znaša že 20%. Zaradi zadnjih odpuščanj v Sekopu pričakujemo, da bo še nekoliko narastu, ampak to je direktni val odpuščanja, pričakovati je indirektni val, ko bo začelo odmirati storitvene dejavnosti. Seveda bo to situacijo nekoliko amortiziral Akrapovič, vendar ne v zadostni meri. Eden večjih vzrokov, da v Beli krajini ni investicij in novih naložbenikov, ter da se število prebivalcev zmanjšuje, so prometne povezave. Po podatkih Rica je namreč za 70% investitorjev bližina avtoceste izključujoči pogoj, pravi Črnič.
se pravi, izključujoči, ne pomembno, ampak izključujoči. Če ni zraven avtoceste, se 70% podjetij sploh ne pogovarja. Po informacijah belokranjskih županov pa naj bi država preložila začetek gradnje tretje razvojne osi v smeri Bele krajine na leto 2029. Mislim, da je to skrajni cinizem te države, da smo nekako žrtvovani na oltaru nekih drugih ciljev. Pred 4 leti se je vlada v programu Pokolpje zavezala, da bo v letih 2015 in 2016 namenila za prometno infrastrukturo Pokolpja 170 milijonov evrov. V osnutku operativnega programa vlade pa tega denarja ni. Predvidena je zgolj izgradnja obvoznice Novega mesta, pripoveduje Črnič. Na osnovi vseh navedenih podatkov in informacij, ki so pricurljale iz Ljubljane, so belokranjski župani zahtevali takojšnji sestanek s predsednikom vlade. No, jaz upam, da predsednik vlade se zaveda, da je Bela krajina tudi območje, kateri je nujno potrebna prometna povezanost oziroma, da je nujno, da podjetniki, kateri so na tem območju, tudi ostanejo in pridejo še novi. Zakaj? Ker v obratnem primeru bo se Bela krajina še bolj praznila. Mi nekih orodij pritiska na državo nimamo. Mi nismo sindikati, mi ne moramo organizirati stavke ali kaj podobnega. Kljub samo pa ugotavljamo, da očitno moramo preseči neke normalne poti, kot so opozarjanje preko pisma, preko nekih sporočil za javnost, ampak očitno bomo morali res belokranjci oditi na barikade oziroma oditi pred parlament in to tudi javno povedati, da tako naprej več ne gre. Javni poziv vladi, da takoj pristopi k reševanju katastrofalnega in socialnega stanja v Beli krajini, so že poslali tudi vsi trije belokranjski občinski odbori Slovenske demokratske stranke. Le dan po novinarski konferenci pa se je v Črnomlju sestal tudi svet območnega razvojnega partnerstva Pokolpje, ki so se ga udeležili tudi predstavniki Ministrstva za gospodarski razvoj, ki je koordinator programa Pokolpje. Novinarji na sestanek nismo bili povabljeni, zato smo po njem za izjavo poprosili črnomaljsko županjo, ki predseduje svetu. Kot pravi, so na sestanku izvedeli, da je denar trenutno zagotovljen in javni razpis namenjen podjetjem za ustvarjanje novih delovnih mest pripravljen. Vendar ni sprejeta uredba in minister ne podpiše, ker ni uredba, ne podpiše, da gre lahko razpis ven. Se pravi, ja in ne, imamo in nimamo. Do sedaj je bil program Pokolpje, ki ga je vlada sprejela s ciljem, da bi v 6 letih zmanjšala razvojne ovire in ustvarila čim več novih podjetij in novih delovnih mest, realiziran v višini 26 milijonov evrov. Medtem ko je planiranih sredstev v programu, ki naj bi se zaključil leta 2016, v višini 287 milijonov. Od tega kar 170 milijonov iz naslova prometne infrastrukture. In nekako je bil sprejet sklep, da MGRT kot koordinator tega projekta mora skoordinirati sestanek še z Ministrstvom za infrastrukturo in promet in da nam jasno povedo, kaj imajo za nas v planu občine Pokolpja 2015 in 2016. Po naših informacijah do zaključka redakcije na sestanek še vedno čakajo. Prav tako belokranjski župani še vedno čakajo na sestanek s predsednikom vlade. Belokranjski župani pa čakajo tudi na odgovor Ministrstva za šolstvo, na katerega so naslovili dopis po nedavnem skupnem delovnem sestanku. Bela krajina nima plavalnih bazenov, zato so stroški organizacije plavalnih tečajev, ki so v obveznem programu osnovnih šol, bistveno višji kot v velikih mestih. Zato so šole razliko v višini stroškov zaračunavale staršem. Sedaj pa prišlo mnenje strani Ministrstva za šolstvo, da starši niso dolžni plačevati tega in da morajo to lokalne skupnosti zagotavljati. Vendar lokalne skupnosti, ki smo tako oddaljene od centrov, kot je recimo Novo mesto ali pa še Ljubljana, imamo že toliko teh dodatnih stroškov in enostavno tega več ne zmoremo. Ne moremo vse metati, vse šole ali pa če hočete vse občine v isti koš, ker nimamo vse enakih možnosti že pri zagotavljanju osnovnih programov, se pravi samega prihoda v šolo, kaj še
plavalnih tečajev, katere je predpisala država kot obvezen program, in če je to obvezen program, ne ga tudi sofinancira kot vse ostalo. Zato so poslali na ministrstvo zahtevo, da ne posplošujejo vseh šol in občin, ampak upoštevajo specifiko posameznih območij. Ni pošteno, da, oziroma da šola dobi za otroka v Ljubljani enako kot za otroka v Metliki. Vemo, da tam je morda tistih 17 evrov, kolikor jih ministrstvo da, dovolj, da to organizirajo. Pri nas pa to ni dovolj. Pri nas so pa starši morali doplačevati še od 30 do 50 evrov. Kar je za belokranjske starše veliko. Zdaj bomo videli, na kakšen način bomo to razliko pokrili. Jaz upam, da bo ministrstvo prisluhnilo in bo ta sredstva razdelilo drugače kot pa do zdaj. Na odgovor seveda še čakajo. Pa bodi dovolj. Komentar prepuščamo vam. Mi pa vas v drugem delu tokratnega belokranjskega obzornika vodimo k drugim temam, ki so v minulih 14 dneh odmevale v Beli krajini. Najprej gremo v Semič. V tamkajšnjem kulturnem centru so pripravili zgledno spominsko slovesnost in razstavo, posvečeno udeležencem Prve svetovne vojne z območja njihove občine, ki so pred 100 leti trpeli, krvaveli in umirali na bojiščih velike vojne, ter vsem družinam, ki so živele v velikem pomankanju in trepetale za njihova življenja. V Semiču doslej še ni noben se odločil, da bi posvetil tem ljudem, tem junakom, lahko rečemo. Niti ni spominskega obeležja, niti nič zapisanega. In mi, ki zdaj smo starejši in smo bili še v neposrednem stiku s temi ljudmi, še malo poznamo, in če bomo še mi pozabili na te, bo tudi vse to izginilo. Zato so se v začetku letošnjega leta pod okriljem KUD-a Jože Mihelčič načrtno lotili priprave spominske slovesnosti, s katero bi vsaj malo popravili krivico in obeležili spomin na vse, ki so sodelovali v Prvi svetovni vojni. Stari Jugoslaviji, kraljevini Srbov, Hrvatov in Slovencev, so bili nekako prezrti zaradi tega, ker so sodelovali na strani agresorja, to je Avstro-Ogrske. Potem tudi neke posebne slave niso bili deležni v naslednji Jugoslaviji. Mi, ki smo pa zdaj v Sloveniji, smo pa tudi v svoji lagodnosti kar malo pozabili na nje. Tako so ostali kar celo stoletje prezrti, zapostavljeni in tako rekoč izbrisani, dodaja Kočevar. Članom KUD-a Jože Mihelčič pa je iz arhivov in pogovorov z ljudmi uspelo izbrskati. Da je na področju občine Semič prav gotovo bilo v tej vojni, Prvi svetovni vojni, velika vojna se je tudi pravi, čez 300 ljudi, fantov in mož, poleg tega jih je bilo okrog vsaj 50, če ne več, ubitih. Pridobili in rešili pred pozabo so tudi veliko drugih podatkov, fotografij, pisem in različnih predmetov iz teh vojnih časov, ki so jih postavili na zgledno postavljeno razstavo. Vse zbrane podatke pa so objavili tudi na spletni strani Semiškega kulturnega centra. Mi bi zelo radi dali tudi eno spominsko obeležje tem ljudem nekje. Zdaj točno kam, to še ne vemo, se še pogovarjamo, ampak mislim, da si to zasluži Semič, posebej pa te ljudje, ki so veliko naredili za naš Semič. Bili so to navadni ljudje, ki si niso želeli vojne. Nič krivi so bili prisiljeni ubogati svoje cesarske gospode in pokorno izvrševati njihove ukaze. Na krvavih bojnih poljih, kamor so jih vodili, so hrepeneli, da bi se vojna čim prej končala in da bi se vrnili v rodni kraj. So na spominski slovesnosti pričevali njihovi svojci. Za konec tokratnega belokranjskega obzornika pa smo prihranili bolj vesele teme. Popeljali vas bomo na pohod po poteh soseske zidanice, najprej pa na martinovanje, ki so ga pripravili pod ogrevanim šotorom v Črnomlju.
Ob dobri glasbi in obranem petju so se dva večera družili vinogradniki in ljubitelji dobre vinske kapljice. Ob zvokih preloških muzikantov je prireditev slovesno odprla črnomaljska županja Mojca Čema Stjepanovič. Mlado vino pa je blagoslovil črnomaljski župnik Peter Kokotec. In ko je tako mož tudi uradno postal vino, so vinogradniki hiteli polniti kozarce in nazdravljati. Izpraznimo, braci, tu čašo nas lode, ljubizni napoj naj velja. Uživaj življenje po plodnem cvetu, vse drugo je nič mi zabloda. Letošnje leto sicer ni bilo naklonjeno vinogradnikom, a rezultati 23. ocenjevanja, ki so ga črnomaljski vinogradniki pripravili teden dni pred martinovanjem, kažejo, da letnik ni tako slab, kot so se bali ob trgatvi. Mislim, da so vinarji s svojim znanjem vinogradniki dejansko vseeno rešili letnik, zlasti pa v kleti. Oceno so sicer prejeli le 372 vzorcev vin, kar je veliko manj kot minula leta. In to kljub temu, da so letos na ocenjevanje prinesli svoja vina tudi vinogradniki iz Hrvaške Popovače. Je kriv slabši letnik, smo vprašali doktorja Vondro, ki je vsa leta vodil ocenjevanja v Črnomlju. Ni samo slabši letnik, tudi tu so še druge težave, ne? Finančne, opuščene vinogradov, žal. In to se vse odraža potem na tudi na število vzorcev. Zagotovo pa je letošnja slabša letina botrovala tudi temu, da so člani ocenjevalnih komisij zaradi napak izločili kar dobro četrtino vzorcev. To je odraz letnika. Malo mogoče tudi tega, ker je bognilo grozdje in so ljudje tudi mogoče malo preveč odvlali in potem prijate bekster noter. Ne? Ampak 95% teh napak je rešljivih. Tako da bodo vina v tej fazi zorenja, ko bodo šla čez to fazo, bodo sigurno dobra vina. Nekateri vinarji pa so kljub slabši letini pridelali odlična vina, o čemer pričajo 47 zlatih priznanj in visoka odličja. Kar dva šampiona, Belokranjca PTP in Metliške črnine PTP, so podelili družini Vrtin iz Doblič. To je odličen dosežek za letošnje leto, tudi v preteklih letih bi vsak prejemnik dveh šampionov bi lahko zelo vesel. Letošnji letnik je pa še bolj bil, kot vemo, težaven, bolj smo se morali potruditi in so takšni nazivi ali pa priznanja, lepe ocene, toliko bolj vredne. Letošnji letnik je bil res zahteven, pravi Vrtin. Že spomladi, ko je trta odganjala, so vinograde napadle gosenice. So takoj nam že pojedle pridelek, da tako rečemo. Mi smo jih tudi pobirali v vinogradu, ne? Večer od 8 do 10 ure, 10 večerov zapored. Nabrali smo za primerjavo 900 teh gosenic in če jih ne bi pobrali, bi tudi bili kar precejšen pridelek. Tako da nekaj smo ga rešili. Tako da pri belih vinih, lahko rečem, imamo mi približno enak pridelek, pri rdečih smo pa na polovici, tako da nekaj so nam pojedle, potem je pa jasno deževno leto bilo, gniloba, sicer prenos pa vidim in nekako smo uspeli z ukrepi umiliti, nismo imeli škode zaradi tega, tako da na koncu smo zadovoljni. No. Zadovoljna je tudi družina Vrhovski iz Dolnjih Kamenc pri Novem mestu, ki je prejela priznanje šampion martinovanja. Njihov suvinjon, pridelan v Ručetni gori, je namreč najbolje ocenjeno vino na letošnjem ocenjevanju, kar je rezultat dela cele družine in tudi mogoče prijatelji, ki so prišli pomagati in obdelovati in obtrgati vino vsem skupaj. V vinogradu imajo 800 trt, njihovo vino pa ni na prodaj, se ga pridelujejo predvsem zase. Samo zase. Samo zase in za prijatelje seveda, ne. Sam ne moraš, ko se ga spit, ne. Veliko več vina pa ima v svoji kleti družina Bahor iz Dragovanje vasi pri Dragatušu, ki si je z najvišjo povprečno oceno štirih vin, Beli Pino, Renski Rizling, Modra Frankinja in Kerner, prislužila naziv Vinar leta. Ja, letos je bilo malo sreče, tudi neke znanja, malo svojega, malo smo se pogovarjali eni z drugim, je bilo zanimivo leto, tako da smo uspeli. Bahorjevi so zadovoljni, ker gre vino dobro v prodajo.
Največje belokranjca, medliške črnine, frankine, potem imamo pa določene sorte, so pa pol suha vina ali pa celo pol sladka. Delamo to nišo, kaj gre v prodajo. In kako Bahor, ki je tudi predsednik Črnomaljskega društva vinogradnikov, ocenjuje letošnji letnik in ocenjevanje, na katerega so prejeli malo vzorcev mladih vin? Malo je narava, malo zakonodaja, ampak načeloma smo zadovoljni. Vse vino smo poštimali, smo ga zgladili, tako da bomo preživeli eno leto. Vsekakor bo pa to letnik, ki ne bo za staranje in ga bomo konc koncev tudi hitro pozabili. Še prej pa ga bomo z veseljem pili, dodaja vinska kraljica Slovenije, ki je tudi prišla na martinovanje v Črnomelj. Vina so sveža, lepa, prijetna, pitna, aromatična, tako vsa slovenska kot tudi ta belokranjska, ki sem jih danes že pokusila in jaz mislim, da se nam tudi za letnik 2014 ni treba prav nič bati. Verjamem, da je pred nami zelo zahteven letnik za kletarjenje in da govorimo o letniku, ki bo vsekakor poseben, drugačen, ampak mislim, da ni nobene bojazni, da bi imeli v kozarcih slab letnik. Zaenkrat to, kar okušam, moram reči, da sem navdušena. Mogoče še toliko bolj, ker sem pričakovala nekoliko drugačna vina. Slabša kakovost vin torej ni bila razlog, da na letošnjem martinovanju v Črnomlju nismo ravno videli gneče pod šotorom, razen v nočnih urah, ko so na martinovanje prišli mladi. Še ostajamo pri vinu in vinskih goricah. Se vas v prihodnjih minutah vodimo na tradicionalni pohod po poteh soseske Zidanice. Takšen je bil pogled na Drašiče, ki veljajo za belokranjsko vinsko prestolnico ob 9. zjutraj. Pred cerkvijo se je zbralo več kot 1000 pohodnikov vseh koncev Slovenije. Mnogi, še posebej tisti, ki so prišli na pohod prvič, so si najprej ogledali slovensko posebnost – vinsko banko soseska Zidanica, s katero se že več kot 250 let ponašajo v Drašičih. Mi smo sami presenečeni nad tolikim številom obiskovalcev. Danes smo pričakovali veliki osip zaradi pohoda od Litije do Čateža, ampak koliko vidimo, tega ni. Celo nasprotno. Na letošnjem pohodu se je zbralo rekordno število udeležencev, ki so pri grisku in kozarcu soseskega vina najprej prisluhnili Toniju Gašperiču, ki jih je pozdravil na njemu svojstven način. Govorcem, ki so jim zaželeli dobrodošlico, ter krajšemu kulturnemu programu. In res so izpraznili kozarce, jih pospravili v mošničke okrog vratu in krenili na dobrih 11 kilometrov dolgo krožno pot med vinogradi, na kateri jih je čakalo kar 7 postojank. Zelo lep je bil pogled na dolgo kolono pohodnikov, ki so takole preširno razpoloženi, hiteli proti Prusovi kleti na Krmačini, kjer so jim pokušino ponudili 4 vrste vin. Tudi letošnja mlada vina, za katera je značilno. Da so sadna, pitna, gladka, elegantna, danes bomo probali en mladi rumeni muškat tukaj na pohodu. Je lep, aromatičen, prijeten, malo lažji, ampak piten, prijeten. Je pa res, da je letošnjega vinskega letnika nekoliko manj, tudi pri Prusovih. Ja, moram pa povedati pravici tako, kot je, da več kot eno tretjino smo predelka manj spravili, ker ti spomladi so nam nekaj naredili sovke škode, potem nekaj sorta ni nastavila dovolj roda, potem pa je bila nekaj toče, 15-20%, potem pa smo bježali trgatvi pred gnilobo. To pomeni, da je bil posod malo osipa, vendar vina bodo pitna. In bodo imela manj alkohola, kar pomeni, da jih bomo lahko spili več. Da, moram reči, ker je sladkorna stopnja je bila tudi nekoliko nižja, kar nižja, tako da bo tudi alkoholna stopnja bodo nižje, vendar seveda večji bo kakovostni kot vrhunskih vin, vendar se ne bojim, kako bo to šlo, šlo se bo, edino bolj me skrbi, kako bomo celo leto šli z vinom. To pomeni, da ne bo ga kar tako zatrafenjati, ampak okušati, pokušati, seveda, za žejo je voda, vino je za dušo in telo.
In ta nasvet so upoštevali tudi pohodniki, ki so se ob vinu in igranju metliških tamborašev hitro sprostili ter navdušeno hvalili, pa ne le vino. Super organizacija, super družba, to treba tako piše na razglednici, prid pa vidit. Kaj pa vino? Vrhunsko. S tem se je strinjala tudi vesela družba iz okolice Ribnice. Na pohod so prišli že tretjič. Zrad pijoče. Je dobro? Fino vino, fino vino. Navdušen je bil tudi Boris Kopitar, ki se je prvič udeležil pohoda. Tako je, prvič in še danes sem si pravzaprav vzel čas za tale prečudovit pohod, sosedski pohod, se bi lahko reklo. Zanimivo je spoznavati nove sorte, kot je recimo rumeni moškat z tega konca, ker včasih je bila krajina, bom rekel, belo je bilo tako, tako, kar pomeni za hrani, tokrat pa recimo konkretno tale rumeni moškat čudovit in tudi ta portugalka mlado vino. Skratka, uživam tudi zaradi tega, ker je tako vzdušje. Mi smo želali, mislim, let pa lepa pravinska nabove, tako tako, ne? In nismo šli, smo šli pa letes. Kakšna so vina? Dobra, vrhunska. Prihajamo iz Kranja, z društva osteoporoze Kranj 70. Imamo dva moškega, drugač smo pa same ženske. Same ženske in večina prvič? Pol nekje. Lepo nam je bilo že lansko, zato smo leto še enkrat prišli. In še veliko pohvalnih besed smo slišali od naključno izbranih sogovornikov, ki so hvalili organizacijo pohoda, lepo naravo in odlična dražiška vina. Mi je okolica zelo všeč, gostoljubni ljudje, prijazni, tako da se bom še prišla. Takšne izjave so seveda najlepša reklama za pohod po poteh soseske zidanice in kar je še bolj pomembno, za drašiška vina. En drugmo povedajo in pravijo, moj prijatelj je bil ali pa prijateljca ali pa pripeljam neco še eno skupino. In to je to. Organizatorji pohoda, ki so 100% prepričani v kakovost njihove ponudbe, pa vsem pohodnikom dajajo tudi 100% garancijo. Stojimo za tem res, če bi slučajno bilo kaj napake in bi bili zelo veseli, da nas dokaj opozori, ampak na srečo od prejšnjih pohodov same pohvale, čeprav so rekli stari ljudi, kde te jako hvalijo, imajo nekaj za bregom. Zdaj ne znam, če je to to. Važno, da so vsi zadovoljni. Moram pa še nekaj reči, hvala Bogi, da do zdaj na vseh pohodih popije se res morbit malo več kot doma, ampak ni bilo nikdar nobenega izpada kakega. Od ljudi. To so sami dobri ljudi, ki spoštujejo vino, ga tudi medsebojne odnose. In zato je vsako leto na pohodu veselo in prijetno. Toliko nam je uspelo strniti v tokratni belokranjski obzornik. Do prihodnjega, čez 14 dni, vam kličem le še srečno.